Ati, hodi mi pomagati pri naloge. Kako nalogo? Ti so počitnice. Ja, ati, če me dolg cajt, pa tu mi je zdaj nekaj zaštekalo, pa mama je službe. No, večerja. Pa kaj to večer, to so tortilje. Ja, dobro, Neža, mama je nekaj doma, jaz ne vem kuhati. Da vidimo, pa tu imaš vse popisano, ti že. Neža, drugi deca so na računalniki, na telefoni, na tablicah, ti pa se bičiš. Kaj pokon si, ti pokon. Podaj bi že, ne. Veš kaj, jaz sem imel skoraj same petke. No ja, tega sem bil študent. Tako zdaj, da vidimo. Pa tu imaš ti rešeno že vse. Kaj pa te novi zvezkov še nima za novo šolsko leto? To imamo nekaj dni prej šolo zrihtal. Kaj pa, če jaz zdaj to naročim, ha? Kaj smo že lani naročali, ker je bilo tako gre? Printing, sem. Print ink. Ati gre v akcijo. Evo, vse enostavno na printing je pa še koda. Tako, naročeno. Letos pa se Ata iz... Koga ne? Kaj si, Mar? Printing pa so super hitri. Neža! Pridi, printing je prišel, gledaj ti to potrebščine. Ja, oni so ekspresni. Wow, sedni se. Wow, gledaj ti to. Hopala. Vse za četrti razred ima že. Ti bi lahko že zdaj šla v šolo, ej. Ha? Si vesela? Ja. Dober dan. O, mama, glej vse to. Kaj da imaš to? Ja, tam je vse naročeno, vse za šolo pika si. A ja, printing. Ja, pa še popust je bil. Čakaj, koda, misticizem 15 je oproba. Ja. To pa se je ata letos izkazal. Kaj jaz čujem tu neke pohvale o Ja, sebi? bravo, ti si letos samoiniciativno za vse poskrba. Neža, kaj pa ste jedli, da mene ni bilo doma? Najprej smo čips jedli, te pa sem mu rekla, ker to ni zdravo, pa je probal narediti šmor. Vse se mu je zažgalo na tvoji novi pombi. Grem jaz, adijo. Printing, vse za šolo. Če želite naročiti potrebščine, samo kliknite link v opisu videa. Bravo, tako pa vpišete kodo misticizem 15 za 15% popust. Starši sploh ne rabimo zapravljati dragocenega časa z iskanjem potrebščin. Enostavno lahko izpolnimo spletni obrazec, pozo njega vidite tukaj na zaslonu in printing nam pošlje personalizirano ponudbo. In ne pozabite, misticizem 15 za 15% popust.